Takole, ja, dobrodošli nazaj, spoštovane in spoštovani. Ne? Zdaj pa jih imamo. Ja, sezona Akapel se je na Golici pravkar pričela in temu boste priča vsi vi, ki nas zdaj le spremljate. Dobra urica ali slaba urica, kakorkoli želite, nas čaka druženja z fletnimi štirimi simpatičnimi pobi, ki imajo marsikaj zapovedati, imajo nabrit jeziček, ne? Imajo, so kar precej kosmati. Skratka, dobro pojejo, dobro zgledajo. Dejansko so ta pravi planinski avuhi. Fantje, dobrodošli na Golici. Pozdrav. Prvič z nami, ne? Planinski avuhi na Golici. Ja, res je. Bomo rekli, da smo otvorili sezono. Ja, res je. In to si lahko štejete v čas, tako vi kot tudi mi. Absolutno. Mi smo zelo veseli, da ste v naši družbi, da bomo danes izvedeli marsikaj zanimivega od vas in seveda, da nam boste za uživo kaj fletnega tudi zašpilali in zapeli, kar je najbolj pomembno. Seveda bomo. Nekaj smo naštudirali. Ja. Mogoče vam bo všeč, mogoče bo tudi našim gledalkam in gledalcem všeč. Aha. Bomo videli. A ta svoje ste pocukali doma za rokav, da morajo gledati? Oh, seveda, seveda. En lep pozdravček. Za vse domače, seveda. Seveda. Skratka, za začetek, dragi moji planinski avuhi, se boste rekli, pa bog ne daj, da vpraša to vprašanje, ampak jaz ga morem. Vi ste prvič tu, jaz vas dejansko še ne tako dobro poznam, razen mojega bivšega sodelavca Miha. Dejte povedati, ko je to planinski avuh. Kdo bo povedal? To še ni vprašal. Ne, verjamem. Odkot ideja, da ste prišli do tega imena? No? Bom jaz, kot bom rekel, nek glavni speaker, vsaj tako so mi nadeli naziv naši, moji kolegi, bom predal besedo našemu edinemu korostcu v sestavu ja. In se prosim ne potrudi, ker je tudi on, bom rekel, idejni vodja in, kako bi rekel, mislec, ki si je izmislil to ime. Zdaj bo svoje dodal, torej Tadeja, ne? Tadej, Zelo dobro vprašanje. Iskreno povedano se ne spomnim, tako od sploh planinski avuh je to prišlo. Verjetno ne bo to na enih oajah, ko so bile malinko smorda bolj meglene kot ponavadi. Predvidevam, no, mislim. Zakaj so bile meglene? Kaj je bilo ne, zaradi prišlo? Megle zuna. Pri Mihanu prosto vadimo in ko ima vikend, tam pač je marsikaj megleno včasih. Verjetno je pač prišlo to spontano. Spontano. Ja. Postali ste planinski avuhi. Krasno. Rožle, bo še kaj dodal? Ja, jaz sem kot zadnji član prišel k tema samo, mi je bilo zelo smešno, moram priznati. Je, ne? Zelo smešno in sem se kom je navadil, ampak zdaj mi je super. Ampak si se že navadil. Takoj. Kako dolgo že zdaj, fantje, igrate skupaj, Miha? Ja, igramo zdaj skupaj že dobre 4 leta. Uh-huh. V bistvu zdaj zadnjo leto smo pa rekli, gremo še malo na promocijo, če že delaš nekaj delaj v redu. Uh-huh. Pa to je to za ime, pa lahko jaz povem, če se že ostali ne spomnite, ker imam še prvi spomin. Ne? V bistvu je bilo to bolj hec, pa to ne bodimo planinski orli, planinski abuhi, kak to poje pa naš Tadej, ker je zaveden korostc, je rekel, da če pa že bomo abuhi, moramo biti pa planinski. Planinski? Ja, planinski, po koroško. Krasno. In ta prave planinske abuhe in perje in dlake in tako naprej smo videli prej tudi v videospotu, ki je sicer vaš prvi lasten, prvi uradni naslov polke Ne muči me, predstavljena skladba tudi na Števerjanu, kjer ste se zelo dobro odrezali. In zdaj le promovirate tole skladbo na polno. Ne? Danes jo bomo slišali ali ne? Danes, uživo. Danes ne. Uživo, ja, ne bomo slišali. Ampak ste pa pripravili obilico drugih. Absolutno. Bomo pa slišali en drug naš komad, prvi komad, ko je bil tudi namenjen za javnost, poročni dan. Krasno. Ja, fantje, jaz predlagam, da mi preveč ne govorimo, da vi kar otvorite torej tole našo akapelo na Golici, ne? In da se seveda izberete eno skladbo, katero boste izvedli uživo, prvič, katera bo to? Katera bo kot prva? Ja. Ja, Miha, ti začneš tega izvoliti. Ja. Planinski, okay. Ja, bo povedal. Začnimo. Pusti tisočni in tisoč noči, ki jih več ni. Saj sploh ne veš, da so kdaj bili. Z
Vzemi le en dan, ki skriv si ga tja na srčno stran. Pozabil ga nikoli več ne boš. To je bil tvoj dan ljubezni, najlepši dan, ki ne mine nikdar. Svet živi za dan ljubezni, dan, ki da ti vse in vse ti vzame, ti ga nikdar ne zdiš. Kdaj prišel, bo za te spih ta dan. Naj te upanje ne zapusti, le zaspi, ko jutro te zbudi. To bo ljubezni dan. To je bil tvoj dan ljubezni, najlepši dan, ki ne mine nikdar. Svet živi za dan ljubezni, dan, ki da ti vse in vse ti vzame, ti ga nikdar ne zviš. Kdaj prišel, bo za te spet ta dan. Naj te upanje ne zapusti, le zaspi, ko jutro te zbudi. To bo ljubezni dan. Kdaj prišel, bo za te spet ta dan. Naj te upanje ne zapusti, le zaspi, ko jutro te zbudi. To bo ljubezni dan, ljubezni dan. Odlično, fantje, Planinski avuhi, oziroma Planinski avuhi, direktno uživo na Golica TV. Krasna skladbica Dan ljubezni kot a capela, seveda malce z akustično kitaro obarvana. Ampak to je bilo vrhunsko, fantje, odlično. Ja. Bravo. Hvala lepa. Ja. Dejte mi povedati, ko smo že glih pri ljubezenskih temah pa skladbah, ne, prej ona vaša polka Ne muči me, ne, malo na ljubezen, to vse malo tako se obrača. Dan ljubezni zdaj je kot prva predstavljena v živo. A ste vsi zaljubljeni, ste že vsi vdani, vsi ste ledik, vsi ste frej, kak je zdaj pri vas? Gremo kar po vrsti. Miha, midva bova se počas poročila, ne, koliko je meni znano. Ja, ne, še čisto, ampak delamo na tem, no. Si že kar dolgo ti na koruzniku, oziroma na koruzi. Ja, pa malo cajta še bo, no. Malo cajta? Pa kaj je tisto, kar te vleče nazaj? Ja, jo, v bistvu ni neki, da bi me vleklo nazaj, pač... Ne vem, treba je slediti dogodkom, da se sami razvijajo, ali kak bi rekel, no. Vedno diplomatski ostajajo. V bistvu so pa drugi še prej, tak da. Aha, v bistvu po starostnem stažu, ali kako? Ja, po starostnem, pa po dolgoletni vezi. Po dolgoletni vezi, pa to so še drugi prej, tak dobro, da. Bomo izvedeli. Gremo kar do Rožleta. Rožle, kako je pri tebi z ljubeznijo? Glede na to, da sem najmlajši, ne, imam, mislim, da še edini tri. Pravico, da se še iščem. A ja, ok, ja, se pravi, se še iščem. Pa verjamem, da sem kmalo najdel. Še ni prišla ta prava, ne? Še ne. Tri karakteristike ženske tvojega okusa. Tri. Le zdaj, ko študira. Ja. Mora biti iskrena. Ok. Mora biti privlačnost. Ja. Pa poštena. Iskrena, poštena in privlačna. In tule naša Sandra že izvaja stoječe ovacije. Mislim, Sandra, se priporoča? Se ne? Najdeš, verjetno. Ja. Sandra se najde v opisu. Bodi najdena. Če nadaljujemo torej do Tadeja, kako je pri tebi? Ja, jaz se pa poročim drugo leto.
Bravo, Tadej, no. A je že kaj takole v planu, kako bo vse skupaj izgledalo? Ali boš to prepustil svoji bodoči ženi? Ja, nekaj je že. Nekaj je že, v bistvu. Se pravi, tis, kar je najnujnejše, lokacija pa ansambl. To je najbolj pomembno. Tako. To je, ti povem, najbolj pomembno. Vse ostale pol pride pa gre, veš? Tako, tako. Oglično. Tadej, tako da to vse štima že. To vse štima. Okay. Mislim, upam, da, no. Ja. Z toje strani da, ne. Tako, zdaj, če bo pa si žena tako, premislila, tako. Bomo pa... Ja. Potem pisali mogoče v reviji Golica, ne? Prihodnje leto, kot rumeni trač, planinski abohi, pobegla nevesta. Ne? Tadej ostal ne, sam. Ne bo tako. Okay. Se upravičujem ženki, če zdaj gleda bodoči. Gleda, zihr. Maha mu pozdrav. In seveda do najbolj zgovornega Tilna pa zdaj le prihajamo. Te me pa zanima tale odgovor. Tilna, in kako je pa pri tebi z ljubeznjo? Ja, vse štima, super je. Aha. Zdaj je že dobro leto, tako fajn. Da je tako, da ko puter na kruh, ali kaj? Ja, pa marmelada, zaenkrat je, ker moram kar potrkati malo, da je... Eno leto torej že v vezi? Ja, eno dobro leto. Zdaj, če še tiste neformalne trenutke zrovno štejemo, bi že pa skoraj bilo ene dve, recimo, kaj takega. Skratka, vsi ste zaljubljeni, vsi ste srečni, Rožle še išče, sicer je našo že našo Sandro, se je kar sama ponudila. Tako da jaz, Rožle, mislim, da boš ti od tega večera naprej ne več samski, ampak srečno zaljubljen. Ali pa nesrečno. Ja, najlepše hvala za povabilo. Krasno. Fantje, jaz predlagam, da zopet eno zaigramo, ne? Aha, ja? Katera bo naslednja in zakaj ste izbrali prav to? Po moje, se pravi, se glih bo tako tematsko lepo nadaljevalo. Uh-huh. Naslednji komat je za njo. Odlično. Uživajmo skupaj z planinskimi abohi. Lena luna vse že spi, le še tvoj sinjaj. To noč na njo svitiš ti, spit sva skupaj zdaj. Za njo, dal bi se za njo, a nocoj se z drugim spet ljubila bo. Za njo, dal bi se za njo, a nocoj se z drugim spet ljubila bo. Luna, most med nama si, ti jo vidi zdaj. Kaj o meni govori, se še spomni kdaj. Za njo, dal bi se za njo, a nocoj se z drugim spet ljubila bo. Za njo, dal bi se za njo, a nocoj se z drugim spet ljubila bo. A nocoj se z drugim spet ljubila bo. Za njo v izvedbi seveda a kapele užival planinskih abohov nocoj na tale petek. Lušno se mamo, lušno upam, da uživate skupaj z nami. A to jaz prav izgovorim, planinski abohi? To pa mislim, da bo Tadej najboljši. Aha, jaz to skoč. Joj, me že strah. No, Tadej, v bistvu ti čist dobro gre. Planinski. Planinski abohi. Korosci imamo še kar teh wave vnitr zrovna na mislejo. Planinski imamo planinski. Planinski abohi. Tako da midva si lahko tukaj roke podava. Ne? Super. Krasno. Fantje, ja. Lepo je bilo tole, nimam kaj reči. Prej smo govorili že malo o ljubezni, o tem, odkot ime planinski abohi. Nismo pa povedali, kje ste se dejansko vi skupaj našli. Kje ste se spoznali, fantje?
Ja, v bistvu spoznali smo se v Mariboru kot študentje. Pri pevskem zboru. Na študentski zabavi? Ne, pri pevskem zboru. Okay. V bistvu že prej na zabavi, ampak pol pri pevskem zboru. Pa potem v zabavah po nastopu pa to, ne. Tako da tam v bistvu se je pol prišla na ideje, prišli smo na idejo, da bi začeli malo igrati skupaj. Pa in beseda dala besedo in... In smo nastali Planinski jabohi. Smo zdaj. In vaš spekter oziroma repertoar glasbe je zelo, zelo širok. Igrate narodno-zabavno glasbo, ne? Tukaj imate postavljen trio s pevcem, a ne? Kako so razdeljeni inštrumenti? Miha na kitari, Rožle. Harmonika. In? Bas. Tadej, ti pa frontmena, ne? Frontmena, ja. Absolutno. To je to, ne? To mi, mi pridemo, a veš, oni že vsi ozvoče postavijo, mi pa pridemo polom šest. V krznenem mantlo. Ena, dva, ena, ne? Test, test. In to je to. Krasno. Fantje, kaj pa festivali, recimo? Števerjan, torej, je za vami. V bodoče se jih boste še udeležili, imate to v planu. Ne nazadnje je festival krasna promocija samega ansambla, ne? Ja, zdaj trenutno bomo rekli, da smo pač, bomo rekli, se prvič predstavili na festivalih, je bilo to na Števerjanu. Zdaj, mi smo rekli, ni važno, do kam pridemo, ampak važna je ta izkušnja, ne, da vidimo, pri čem smo. Nam se je zelo dopadlo in smo se odločili, da gremo zdaj v oktobru, mislim, da gremo na Cerkvenjak. Krasno. Tako da se bomo še tam malo predstavili, lahko nas pridete seveda tudi malo pozdraviti, navijati za nas, absolutno, ne. V prihodnje pa še sigurno kakšen festival, pa bomo rekli, da imamo eno tako vizijo, da ansambl s tem raste, ne, ko tudi, bom rekel, se trudi, da nekaj naredi, ne, se predstavi v čim boljši luči na festivalih in napreduješ, ne, in se razvijaš. Absolutno tako. In potem, ko je festival predvajan tudi na televiziji, ne, te vidi res ena široka množica ljudi in to je velika promocija samega ansambla. Ne? Sigurno, sigurno. Tudi na to ciljamo. Ne? Absolutno. O Planinskih abohih torej bomo še govorili, bomo še slišali, bomo še pisali absolutno na Golici. Fant, jaz pa predlagam, da je zopet čas za eno glasbo. Katero ste zbrali tokrat? Po moje zdaj na vrsti ta naša avtorska, oziroma ko smo jo mi posneli, tak da poročni dan v akustični verziji. Evo to, dej zate, za popotnico. Ja, to. Poslušajmo. Stojiš pred menoj, se v sreči smejiš, a vem, da v sebi drhtiš. V obliki si beli, lepa kot sen, in v rokah moj šopek držiš. Spominjam se tiste tople noči, ko sem te privil na srce. Dišale so trave, čriček je pil, ti rekla si, da ljubiš me. Zaupaj, podaj mi roko, verjemi, da ljubim močno. Te odmiva že, odkar sem te spoznal. Pred sebi obljubo povem, nikoli od tebe ne grem. Vse življenje te bom ljubil, varoval. Spominjam se tiste tople noči, ko sem te privil na srce. Dišale so trave, čriček je pil, ti rekla si, da ljubiš me. Zaupaj, podaj mi roko, verjemi, da ljubim močno. Te odmeva že, odkar sem te spoznal. Pred sebi obljubo povem, nikoli od tebe ne grem. Vse življenje te bom ljubil, varoval. Vse življenje te bom ljubil, varoval.
Poročni dan v izvedbi Planinskih abuhov. Ja, to je bila njihova lastna skladbica, poleg tiste Ne muči me, ki smo si jo seveda pogledali in slišali čisto na začetku. Rožle, ti si tisti, ki rad kaj spiše takole po svoje. Ne? Ti si tisti, ki ustvarja za vašo ekipo. Je tako? Težko je reči, da ustvarja. To je bilo glih tak čisto, pač prišlo je. Aha, pač prišlo je. Ja, se pravi, nek večer pač doma sem malo vadil in pa pač ti pride, verjetno vsem znanim nekim avtorjem, ti pride neka melodija uho in poskusiš in potem gradiš na tem. Pri besedilu pa tudi, se pravi, neka taka življenjska izkušnja ponavadi, ne, in kaj ljudje ponavadi največ, od kje imamo največ izkušenj, je verjetno ta ljubezen, ne, in tako bom rekel, ne muči me ljubezen, ne. Dobro, ker, ne, v redu, ne, ker prej si rekel, da si samski, ne, zdaj, ne vem, zdaj pa praviš o izkušnjem v ljubezni, pa zelo mlad si, ne, jaz imam občutek, da si ti en ta pravi abuh, veš? Ja, tak, kurat leta. Tika voda bregove dere, veš, pred nas rečemo. Drugače pa, torej, Rožle, ti si tisti, ki je napisal, torej, poročni dan in tudi, Poročni dan je napisala Romana Cafuta. Avtorca. Ja, ki so ga že izvajali in ga je že izvajal nek drug ansambel in pa smo mi priredbo. Ja. Ne muči me pa je tvoja viža, ne? Ne muči me pa je moja miža. Ja, taka izpovedna. Izpovedna, tako. Lepo. Prej smo torej že takole malce vrgli zrnce, ne, da prepevate širok spekter repertoarja. To so od slovenskih do starih zimzelenih evergreenov do svojih lastnih. Izredno radi pa imate tudi dalmatinske. Je tako? Ja, tudi bom rekel, da se je v zadnjem času nekot razpasil ta, bom rekel, dalmatinski melos po Sloveniji, a ne? In seveda gre nam Slovencem, ko smo tako bolj pevski narod, gre to zelo v oho, a ne več glasno petje. In so ljudje to zagrabili res z velikim vedrom in tudi seveda mi smo, bom rekel, rekli pa, bomo tudi še mi kaj na to temo naredili in seveda tudi dalmatinske pesmi so del našega repertoarja. Ne. Jaz vedno pravim, da glasba ne pozna meja, ne, da je treba biti odprt pri teh zadevah. Ne? Če imaš rad glasbo, potem imaš rad vse žanre, vse zvrsti. In jaz že kome čakam, da vi zapojete kakšno dalmatinsko, ali bo kakšna padla? Bom rekel, da je čist možno. No, Mika se že veselo pripravlja. Katero ste izbrali in zakaj ste jo izbrali? Po mojem nam leži. oči boje lavande. Pa bomo poskusili, ne? Ja. Pa še malo prireje. Mislim, da ni več potrebno ničesar razlagati. Ja, vi boste vse povedli. Bote zelo pazljivi. Nekaj čist majhna priredbica, not, da vidimo, če ugotovite. Ok. Nagradno vprašanje. Nagrade ni. Dobite enega poninski, ne, rožleta dobite. Enega poninskega avokada. 24 ur na dan bo metal, bo pucal, bo kuhal, bo... Ha! To je to. Zmenjeno? Zmenjeno. Ok. Dajmo poslušati. Boji oči, oči boje, lavande. Boje. Kažu, da ljubiš nekog bohema, skitnicu neku, da druga si žena. A ja sam skoro lud, od tvoga otrova i molim se pred ikonom svetom ljubavi moja. A ja sam skoro lud od tvoga otrova i molim se pred ikonom svetom ljubavi moja. Ja poželim noćas, poželim noćas, oči boje lavande i bisere njene, što ih usnama skriva. Vrati mi Bože, oči boje lavande, jer sutra će kiše isprati sve
isprati sve. Mjeseca srebro i sunca sjaj, tuga i bol, nek idu u raj. Sanjao sam kako letiš u krilu abuha, sad je Bog na tvojoj strani, ljubavi moja. Sanjao sam kako letiš u krilu abuha, sad je Bog na tvojoj strani, ljubavi moja. Ja poželim noćas, poželim noćas, oči boje lavande i bisere njene, što ih usnama skriva. Vrati mi Bože, vrati mi Bože, oči boje lavande, jer sutra će kiše isprati sve, isprati sve. Ja poželim noćas, poželim noćas, oči boje lavande i bisere njene, što ih usnama skriva. Vrati mi Bože, vrati mi Bože, oči boje lavande, jer sutra će kiše isprati sve, isprati sve. Jer sutra će kiše isprati sve, isprati sve. Tudi dalmatinske skladbice bodo v petkih zvečer zazvenele takole v živo. Danes premierno a cappella Oči boje lavande in planinski abuhi so bili tole. In dragi moji fantje, jaz sem pa ugotovila, kaj je tisto, kar je bilo vmes. No, da vidimo. Dragi moj Gašper, se ti iskreno opravičujem, ampak lahko greš za 24 ur k kateri drugi. Jaz zdaj le rožleta domov pelam in jutri nam vse spuca. Kratka, najprej je bilo tole, potem je bilo pa Aha, ja, samo. Nekaj med galebom in abuhom. Ok, v glavnem, je to pravilno? Ja, pravi, v besedilu smo, smo dali abuha. Še tako, abuha pa pa še, ne? Aha. Pa malo... Malo jutranje telovadne. Ja, vredo ste zrihtali. Malo fizike. No in ta fizika je meni pripeljala enega fletnega poba za 24 ur domov na dom. Domov. Rožle, se strinjaš? Absolutno. Zdaj treba Sandro vprašati, kaj bo rekla, veš? Sandra je unterhund, veš? Ja, mislim, da Sandra ne sliši, tak da, tak da ni problema. Recimo, da ne sliši. So vse tiste, kdo je Sandra? Sandra je naša slavna maskerka, seveda. Da ne boste rekli, kaj pa mi govorimo. Vse vsi dobro poznate, tista ta fletna, ta velika, lušna. Sandrca, pridi se nam hitro pokazati, no? Hitro, hitro, hitro. Hitro pridi se Sandrca pokazati. Da boste vedeli, o kateri deklini govorimo. Evo jo Sandrca, fant je naplav za Sandrca. Krasno. To je naša Sandra, evo, tako da Rožle, zdaj se lahko odločiš veliko ali ta malo. Se lahko ali po daj izmeno. Ja, samo Najraj še obe. To... Jaz pa mislim, da veš, kaj v malih flaškah je le strup, vzemi ta veliko. Ok. Za ziher. Fantje, moji predragi, kje se vidite čez 10-15 let, kje bode po aninski abuhi takrat? Po vaših izračunih, po vaših vizijah, kje bi radi bili, kje se bi radi videli, recimo? Pa, to je v bistvu zelo dobro vprašanje. To je... Ja. Jaz bi rekel, da v bistvu ni zdaj glih tek važno, kje se pač vidimo. Bolje je to, da pač še naprej ustvarjamo v takvem prijateljskem duhu, kot pač smo do zdaj. Ne? Pa da zelo lepo. Smo, v bistvu, ja, ker je to prerastlo iz prijateljstva v neko druženje, v nek ansambl, ne, na vse zadnje. Mm-hmm. Pač, če to nadaljujemo s takim zagonom srcem naprej, je po mojem to. No. Jaz bi dodal tukaj, ja, kje se vidimo, se pravi, predvsem v prijateljstvo.
Tako da se pravi, to je neka naša rdeča nit, da smo začeli smo kot prijatelji, ne? In bistvo tega ansambla sestava je, da pač delujemo kot prijatelji in predvsem nekaj lahko pokažemo skupaj, rečemo, kar znamo. In če je to tisto vprašanje, kje se vidimo, je predvsem v tem prijateljstvu, da smo da zmeri tako povezano, povezani, ko smo zdaj in uživamo pri tem. In da poleg tega seveda skupaj ustvarjate. Ja. Ne? Pa da se lahko zafrkavamo čez 15 let isto, ko pa se. Ja, to pa absolutno. Miha, bi še ti kaj dodal? Nekaj kimaš, pa skos nekaj takle delaš z rokami. Ne vem. Kaj že zdaj ti razmišljaš? Mislim, da si ti zdaj malo odstaval s tem. Ja, jaz sem razmišljal o Uršli gori, ne. Čez 10 let, če bom še prišel gor, pa tek. Ja, jaz mislim, no, glede na to, da ste vsi tak krepki pa fajn pobi, jaz mislim, da še boste vsi prišli čez 15 let na Uršljo goro, no. Upam, da iz tvojih ust v Božje ošesa. Božje ošesa, absolutno, absolutno. Sicer pa prej smo govorili torej o repertoarju, govorili smo, kako se promovira ansambel, povedali smo že marsikaj zanimivega o vaši skupini. Kaj pa, kaj ti festivali Klap pa to? Se vidite, ki je v bodoče? Recimo, ste se že katerega udeležili, imate željo, glede na to, da radi izvajate dalmatinsko glasbo, ne? Obstajajo ti festivali, recimo, sicer ne toliko pri nas, ampak pri naših južnih sosedih, ne? Kjer smo Slovenci vsekakor dobrodošli. Ker... Če ne druga, en gnar nosimo na morje, a ne? Mislim, ja, obstajajo tudi v Sloveniji te festivali klapski. Mislim, saj zdaj, kakor je meni ta scena znana, se tam na Štajerskem tudi nekaj dogaja na to temo. Zdaj, če jaz vidim, ali pa če se mi vidimo, Planinski abuhi zdaj glih kot ena klapa, mogoče kot klapa kolegov, da je klapa dalmatincev, mogoče na Murterju ali pa ki tam. Obče vapčičah, ne? Ja, kaka orade se že pečejo. Ob dobrih ribah torej, ne? Zaenkrat bom tako rekel, da načeloma mi tendiramo bolj na narodno zabavno glasbo. Zdaj, če se pa slučajo nekaj v prihodnosti, tudi kaka želja po ustvarjanju, bolj bom rekel, klapskega petja, pokaže bolj izrazita, se pa tudi zna naredi, da bomo šli na kak tak festival, ampak pustimo čas v čas. Tako. Jaz bi pa tole tile na kar na hitro popravil. Meni se to zdi, da slovenska klapa gre v Dalmacijo, recimo na en festival, pet dalmatinske pesmi, sred sami dalmatince, tako da bi dalmatinci prišli narodno zabavno glasbo v Slovenijo izvajati. Po mojem, to nekaj ne bi bolj šlo, ne vem. Ja, oni so kar dobri. To je treba povedati, da oni so res, v bistvu tudi ne samo štirje, ampak to je več glasno petje, ne? In urbano petje. Ampak mogoče pa da, ne? Nekoč, dragi moji planinski abuhi. Nikoli ne reci nikoli. Ime bi mogli spremeniti. Vsi smo Evropski uniji, kdo ve? Mogoče pa dalmatinci začnejo peti slovenske ljudske. Kdo ve? Ne, pa zveseljem jih povabimo na Golico. Mogoče pa mi ratamo planinski galebi, recimo. Recimo. In planinski galebi, katere me bote zdaj zapeli, no? Daj, da vidimo. Ja, te še eno dalmatinsko. Pa dejmo te še eno dalmatinsko. Kero? Kero ste zbrali? Jedina. Sad kada došla si. Okay. Poslušajmo in seveda uživajmo. Jedina ti si ta, koja moje tajne zna. Samo ti ljubavi, vidi što je u meni. Što je u meni. Ljudima priznaje, a pred Bogom pristaje. Da za uvijek s tobom sretan ostane. Zagrli me jako, najjače što znaš. Ljubi me polako, tebi pripadam. Sad kada nošna si, ova ljubav neće prestati. Ni ova noć, ni ovaj dan. Ni ovaj život, ni ovaj san. Sad kada nošna si, ova ljubav neće prestati. Ni ova noć, ni ovaj dan. Ni ovaj život, ni ovaj san. Jedina tebi ja verujem bez pitanja. Pogledom govoriš,
više ne gorjeći, ne gorjeći, napokon nasmijan, ja ti miran poklanjam, ovo srce što pred svima otvara. Zagrli me jako, najjače što znaš, ljubi me polako, tebi pripadam. Zatkana nošna si, ova ljubav neće prestati, ni ova noć, ni ovaj dan, ni ovaj život, ni ovaj san. Zatkana nošna si, ova ljubav neće prestati, ni ova noć, ni ovaj dan, ni ovaj život, ni ovaj san. Sad kada došla si, ova ljubav neće prestati, ni ova noć, ni ovaj dan, ni ovaj život, ni ovaj san. Sad kada došla si, ova ljubav neće prestati, ni ova noć, ni ovaj dan, ni ovaj život, ni ovaj san. Ja, če boste zdaj rekli, da ne uživate, potem naj me koklja brcne. Še ena dalmatinska je bila tole v izvedbi Panijskih abohov, bom zdaj dejala, bo brunšviško po moje, da ne bo sicer vedno po koroško, ampak bo malo tudi po štajersko. Skratka, pomembno je, da vse zarazumete. Ne? Dragi moji panijski abohi, zdaj me pa še nekaj zanima. Kaj pa vi počnete takrat, kadar se ne družite skupaj, kadar niste v prijateljskem krogu, kadar niste ob svojih dragih? Kaj takrat počnete? Kaj so vaši hobiji? Kaj je tisto, s čimer si recimo krajšate lep prosti čas? Kaj radi počnete v svojem življenju, poleg glasbe in poleg tega, da razdajate ljubezen svojim dragim in svojim družinam? Kaj je tisto? Pa če gremo kar po vrsti. Miha. Miha vedno tako, spimo. Ne? Miha vedno tako. Ja, ne vem. Spimo. Včasih gremo malo športati, pa to. Kako košarko vržemo, pa tak. Drugač pa ne vem. Uživamo v petju, tako da petje, igranje, bolj kot ne, skozi to. No. Torej, glasba in šport gre skupaj. Ponavadi pravijo, da ja, to gre, tak dvorezen meč, oziroma, da ni dovolj časa za oboje, da se potem včasih treba odločiti za eno ali za drugo. Ampak Miha tebi uspeva. Ja, tako je, ne smeš pretiravati pri športu, če hočeš za pet pa za igrati. Če hočeš čez 15 let iti na Uršljo goro, ne? No. Dobro, Miha, odlično, Rožle. Jaz poskušam svoj prosti čas čim bolj izkoristiti. Zelo rad potujem. Mm-hmm. Se pravi, zelo rad grem nekam, se pravi, takrat, ko res nimam nobenih obveznosti, kako na drugo državo. Tvoje slansko potovanje, Tilen Rožle? Mogoče Bahami. Tebe pa je res vroče. Ampak do takrat, okay. Mislim, da takrat, ko bo poroka, tako da... Upam, mogoče, da učim prej, verjetno bo to nekaj poročno. Malo posukaj za rokav te svoje glasbene kolege, da bo dali kakšen cikinček več. Ne? Pa, ja, mogoče to pa, da me mogoče naučiva. Če ste ta pravi prijatelji, to ne bo problem, Rožle. Ste slišali zdaj. To si lep znam. Ti, predvsem Tilen, ko je Savinske, ne, tudi, on si more to po sebi zapolniti. O, Rožle, pa nismo Savinčani tako skupi. Jaz sem tudi žena s Savinčanom, pa moram reči, da kar rad raztegne denarnico, ko je kaj treba dati. Ne? Se strinjam, samo to drugi ne razumejo. Sam mi razumemo, ne? Tako je, vsi vidijo, da je fršlu zaprt. Jaz tega še nisem doživel. Či se pa silijo prej kot ti, ne? Normalno. No, to je to. Evo pa ste dobili odgovor, fantje. Sicer pa ti len, s čim se ti ukvarjaš takrat, ko ni glasba tista na prvem mestu, pa ljubezen? Ja, to je dobro vprašanje. Če ni glasba, pa če ni ljubezen. Ja, to je tržna niša, druga. Ne? Tržna niša. Služba, ja. Ja. Bom rekel, da trenutno je moja energija usmerjena v to, da bom počasi diplomiral. Lepo. Tako da, to recimo, ampak v prostem času se pa predvsem rad sproščam. No. Ali ležim pred televizijo, okay. Ali popijem kako zarec dobrega vina, grem na kak sprehod, na kolo, pač tak, lepo. Tok, da si malo zbistrim glavo, pa da ne rabim na kaj razmišljati. Krasno. Čisto tipično po moško.
Absolutno. Dobro, in še tadej? Se pravi, kadar ni služba ali pa kadar ni... Ja, glasba, ljubezen. Ja, kadar ni glasba, pa služba je ljubezen. Ne vem, kaj, pač tisti prosti čas, ko ga imam ga ponadi, pač res poskušam čim več preživeti z svojo drago, to je to, v bistvu. Ja, ali je to, ne vem, sprehodi, ali pa rolanje, ali pa še, še kolo oziroma picikl, mi rečemo, mi je kupila ja, ja, za resni dan, da bi čim več, se pravi, športa skupin, tak naprej. Mm-hmm. Ja, in poskušam temu pač namenjati svoj prosti čas. Ti si krasen človek, ti imaš krasno ženo, pa kje take delajo? V Velenju. Ja, pa v Zadrečki. Kaj pa v Zadrečki? Kaj je pa to, Zadrečka? To je kraj? Valen, tak, Zadrečka je kraj in to Savinjski. Ja. Ne, ni glih kraj, je območje. Aha. Območje, ki je v bistvu del zgornje Savinjske doline. Tam so precej